Mi smo skupaj začeli s fanti graditi neke otroške sanje, ki so se postopoma prelevile v to, kar je danes. Ko gremo mi skupaj na oder, je to nekaj, to je varen prostor, ne? Nisi pa nikoli razmišljal, da bi se glasbeno izobraževal? Ko sem bil otrok, sem si želel iti na klavir, ampak ko rečem otrok, sem bil star že 11 let in takrat smo v glasbeni šoli povedali, da sem za eno življenje 6-letnika že pozen. Kdaj so bili tisti prelomni trenutki, ko si rekel, zdaj se je začel dogajati? Mi smo predstavili svojo prvo plato, polni cvetličarni, ljudje so peli in to je dejansko bilo utelešenje vseh sanj. Ne? Jaz ne poznam nekoga, ki je zelo uspešen, da ni v svoji karieri enkrat podrsal zelo po tleh. Po Eurosongu se je zgodila taka eksplozija, ki jo je praktično nemogoče vzdrževati. Poskušam živeti tako, kot sem vedno živel in tako, kot se mi je vedno zdelo, da je prav. Jaz bi zelo rad prišel do te točke, ko bom Dobrodošli v Mastercard podcastu Navdiha. Naš letošnji gost je Bojan Svetičanin. Bojan je uspešen in slaven umetnik, je igralec in glasbenik. Pravi, da je vedno sanjal o tem, kako si, če si rock zvezda, in zdaj te sanje tudi uresničuje, ampak hkrati pravi, da ga te sanje tudi nekoliko utesnjujejo. Je frontman skupine Joker Out. Glasbo, pravi, ustvarjajo zato, da sami sebe izpolnjujejo. Ljudje, ki ga dobro poznajo, so mi povedali, da je tudi zelo spreten poslovnež. V vsakem primeru je Bojan, naš letošnji gost, zelo pozitivna in navdihujoča osebnost. Bojan, vsi smo srečni, da si z nami. Najlepša hvala, jaz sem zelo srečen, da sem z vami. Zdaj, z Bojanom morava priznati, sva imela zelo prijetno kosilo in upam, da si nista povedala vse skrivnosti. Ampak začniva s tem, kar sem omenil, Bojan, na začetku. Kot otrok si sanjal o tem, kako je, če si rock zvezda, in se ti je zdelo, da je to čudovito. Zdaj pa praviš, da te sem in tja to tudi utesnjuje. Malček razloži to. Ja, jaz dejansko sem od otroštva sanjal o tem, kako je biti pop zvezdnik, bi rekel. Sploh nisem toliko imel tega rock and roll momenta. Prvi spomin, ki ga imam na to, je, da sem si v sobi predstavljal ob plavem orkestru, da sem jaz ta, ki poje Život ide dalje, život brzo prolazi, pri 4 letih ali koliko. In sem vesel, da so se te sanje nekako obdržale in se vedno bolj spreminjale v resničnost. Ampak verjamem, da tako kot v vseh poklicih in v vseh življenjih, ko sanje postanejo resničnost, hitro ugotovimo, da ta neka iskra in ta otroški užitek zamenjajo neke ambicije, zamenjajo neki cilji, ker naenkrat mogoče nismo več toliko kreativni, ampak razmišljamo o dosežku, o uspehu, o nečem, kar je otipljivo, kar je vidno. In se mi zdi, da je to tisto nek prvi znak, da bo začela zadeva voditi v neko utesnjenost. Jaz sem pač dejansko zelo akutno doživel nek, bi rekel, anksiozni napad na odru, ki je bil rezultat prekurjenosti, bil sem bolan, ravno se je zgodila Eurovizija, ogromen enih čustev, ogromen enih dogodkov, ki se tako na hitrco akumulirajo v glavi in jih človek sploh ne more sprocesirati. In se je vse kulminiralo v tisti en trenutek in me je dejansko takrat zrušil. In se v resnici zdaj od tega že leto pa pol oziroma skoraj 2 leti še zdaj nisem čisto v redu od takrat, ampak seveda sem veliko boljš. Ampak ja, iskreno sem moral v glavi kar veliko razmišljati o tem, kako priti nazaj do tistega otroškega užitka v tem, kar počnem. Da izključim ta del poslovnež, ki sicer je zelo nujen, ampak da se vrnem nazaj v tistega pač Bojana, ki je sanjal, kako je pet Život ide dalje, život brzo prolazi. Ko govorijo o sanjah, se mi je zdelo, ko sem raziskoval o tebi, da se ti je dogajalo nekaj zelo podobnega kot meni, o čemer tudi pišem v svoji knjigi, namreč, da sva oba sanjarila, ne, da sva vizualizirala sanje. Si to počel? Ja. Še danes počneš to? Ja. Se ti zdi, da so kakšni, recimo, uspehi glasbeni ali sicer življenjski povezani s tem, da si to sanjaril, vizualiziral in da se ti zdaj to dogaja? Jaz sem prepričan, da ja, mislim, lažje materializirati nekaj, kar veš, k čemu stremiš, kot če je nekaj samo out there, bi rekel, v zraku. Kdaj se ti je zdelo, da
začenjaš živeti sanje? Recimo, da si doživel nekaj otipljivih življenjskih izkušenj, da si rekel, opa, a sem zdaj začel živeti svoje sanje. Pred Eurovizijo, po njej? Veliko pred Eurovizijo. Jaz sem dejansko začel živeti svoje sanje prvič, ko sem nekako ugotovil, da jutri pišemo test, ampak po testu gremo pa imeti svoj koncert. In da smo s temi fanti nekako postali neka ekipa in da mogoče čez 2 leti, ker ne bomo več v šoli, da bo to naš poklic. No name ste imeli takrat? No name smo bili čisto na začetku, Apokalipsa smo bili potem. Tako da ja, to je bil nek tak prvi okus tega. Potem bi pa rekel, da ko smo imeli koncert Tudi že prvi znaki slave ste imeli dekleta že? Ja, naši osnovnošolski prijatelji pa to so radi prišli na naše koncerte. Imeli smo zelo dobro podporo že od začetka, tako da to je tudi ful pomembna stvar, ne, da imaš neko podporo. Ne glede na to, koliko je ta mehurček majhen, lepo je, ko te nekdo dviguje v zrak. O ekipi bova še govorila, ker tudi to situacijo imava zelo podobno življenjsko. Ostaniva pri sanjah. Kdaj so bili tisti prelomni trenutki, ko si rekel, zdaj se je začel dogajati? In kako si to pol negoval naprej, da ni usahnil? Največja prelomnica, ki je še danes v resnici v moji glavi, največja prelomnica je bil koncert oziroma 2 koncerta ob predstavitvi prvega albuma v Cvetličarni. To je bilo leta 2021. In takrat sem doživel, oziroma cel band, kolektivno smo doživeli tisto pravo euforijo, nedolžno, otroško navdušenje, nerazumevanje, kaj se je ravno kar zgodilo. Mi smo predstavili svojo prvo plato, polni Cvetličarni, ljudje so peli in to je dejansko bilo utelešenje vseh sanj. In od takrat naprej nisem nikoli več doživel tistega, pa vem, da tudi moji fanti iz benda, ker je bilo res toliko specifično, toliko močno. Koliko si bil takrat star? Ja, 22. Potem sem pa čisto iskreno pozabil, kam je vprašanje vodilo, tako da... A ga lahko prosim ponoviš? Vem, da je bilo dolgočasno, ampak kako neguješ zdaj te sanje? Skratka, bili so neki prelomni trenutki, ti si se v njih uživel, začel si uživati, kljub temu, da te sem in tja utesnevalo. No, zdaj nekaj o tem, kako zdaj inspiriraš sam sebe, da gradiš naprej, ker ti vendarle postaješ vse boljši in boljši, tvoja skupina je vedno boljša in boljša, ne samo doma, slavni ste po svetu, nisi samo glasbenik, si tudi igralec, mislim, to zahteva neko strašno energijo, pa premišljenost, ne? Kje so zdaj tukaj sanje? Ja, ne vem, meni se zdi zdaj, če pri sebi razmislim, najmočnejši element to, da je ta element skupnosti, se pravi skupine. Mi smo skupaj začeli s fanti graditi neke otroške sanje, ki so se postopoma prelevile v to, kar je danes. In jaz skupino teh ljudi doživljam praktično vse, kar se mi v življenju zgodi. Mi preživimo več časa skupaj, kakor z družinami ali partnerskimi odnosi, karkoli. Mi smo pač 24 ur na dan praktično. A sem jaz prav prebral, da si nekje rekel ali večkrat celo, da sam neke solo karijere niti ne načrtuješ imeti, ker želiš imeti to ekipo ob sebi? Jaz definitivno ne načrtujem, vsaj v tem trenutku se ne vidim nikakor v tem, da ne bo pol čez 25 let, zdaj nekdo prevlekel nazaj, da sem rekel, da ne bom nikoli. Nikoli ne bi rad obstajal kot izvajalec brez tega benda, oziroma brez skupine teh fantov zraven. Kakšni projekti, ki se zraven zgodijo, so bolj kot ne nek filter za čiščenje nekih idej, ker vse en joker out. A se boljš počutiš tudi na odru, ni te utesnjenosti, o kateri si prej? Absolutno. Ko gremo mi skupaj na oder, je to nekaj, to je varen prostor, ne? Ni odvisno od tega prostora. A se počutiš zdaj varnega, ko sva mi dva skupaj? Izjemno varnega se počutim. Hvala Bogu, da so šla prej na kosilo. Hvala. Ampak hočem reči, da so ti fantje dejansko moj varen prostor. Ko vidiš njih, ok, v redu je, tukaj smo, kjerkoli smo mi skupaj, doma. Pa misliš, da je to vzdržno? Lahko je ena taka ekipa, ki živi tako intenzivno življenje, in poslovno, in zasebno, da lahko dolgo časa ostane skupaj. Imamo primere, imamo pa tudi primere slavnih bendov, ki so se razšli. Absolutno. To je, jaz bi rekel, da je eden najbolj kompleksnih načinov za življenje. Se pravi, 5 egov, ki konstantno ustvarjajo skupaj, in ko se nekaj ustvarja, vemo, kako je, tukaj so sami kreativci, pač ko se dela v skupini, je od vsakega ideja pomembna.
In to manevriranje tega, kako vsako idejo sprejeti, jo sprocesirati, jo obdelati, jo tudi validirati, ampak potem tisto, kar ni uporabno završiti, tisto, kar je uporabno obdržati in tako naprej graditi na tem, to so res kompleksni procesi. In zdaj, ko to počneš z ljudmi, s katerimi si pa tudi visoko emocionalno vezan, ker smo najboljši prijatelji, in ob tem potem še preživljaš te osebne trenutke sobivanja, utrujenosti, ko si lačen si skupaj, ko si žejen si skupaj, ko si tečen si skupaj, ko si nenaspan si skupaj. In vse te energije se absolutno morajo zbijati. Ampak na koncu dneva mi smo vzpostavili ta sistem, da takoj, ko začne v nekomu karkoli vred, to prinese na plano, in se o tem res pogovarjamo veliko in probleme rešujemo sproti. Tako da nimamo vsaj zaenkrat te opcije, da bi nekomu počel film, ker se je zadrževal zadnji 2 leti, da bi nas vse poslal v tja. A imate kakšen zgled med skupinami, da so imeli neko strukturo odnosov, da so vzdržali potem dolga desetletja? Ali je to pač iskreno, avtentično vaše? Iskreno, avtentično, mislim, nismo zdaj, da bi rekel, da smo šli gledati dokumentarce bendov, ki so se uspešno držali skupaj. No, by the way, ko smo pri zgledih, a imaš, recimo ti, si imel kakšne zglede, ko si bil še otrok pa tako pol? Absolutno. Slovenske si mi rekel glasbenike, ne? Ja, jaz sem že od otroštva praktično svoj fokus teh sanj usmerjal na, recimo, da območje bivše Juge, ampak sem bil vedno velik fan slovenske muzike. Moj prvi MP3 so bili Siddharta, Bigfoot Mama, Dan D, Trkaj, pa Murat in Jaws. Se mi zdi, da se samo tega spomnim iz otroštva. Pa tisti komad Somebody once told me the world is gonna... Sam to. Tako da to so bili vedno moji idoli in še danes so, tako da jaz sem iskreno zelo... pa Magnifica je bil. Jaz sem ful ponosen, da sem danes s temi ljudmi dejansko na prijateljskem nivoju in jim tudi pogosto izrazim, da sem še vedno ful velik fan. Mogoče sem spregledal, ti si šel na kakšno srednjo, osnovno glasbeno šolo? Ne. Vsekakor si FDV-jevec, ne? Nihče ni popoln, stari. To pa sem. Vse sem jaz tudi. Kako to? Mislim, glasbenik si, ne? Ja. Glasbenik si. Nisi pa nikoli razmišljal, da bi se glasbeno izobraževal? Razmišljal sem, ko sem bil otrok, sem si želel iti na klavir, ampak ko rečem otrok, sem bil star že 11 let in takrat so nam v glasbeni šoli povedali, da sem za eno življenje 6-letnika že pozen. Tako da se potem nisem upisal v glasbeno šolo. Kasneje sem se pri 12 letih upisal na privat električno kitaro in danes znam skoraj da ne približno to, kot sem takrat pred 12 letih znal kitare igrati. Nisem bil nek, da bi rekel, otroški. Ti si eden najbolj uspešnih mladih ljudi v državi, se mi zdi, pa tudi širše se mi zdi, da si en zgled, ena inspiracija mnogim mladim ljudem, pa ne samo za področje skladbe. Si ena pozitivna osebnost, ne mislimo, da si se gor vzel, da si pač ostajaš preprost človek, seveda imaš nek ego, se brez tega ni mogoče zdržati teh situacij, ne. Kako hraniš vse to? Mislim, imaš nek princip življenjski, moto, nek življenjski, ne znam to vprašati, nek moto, ja, tako. Pa čist iskreno, da ne bom neki tlele dolgovezel, pa se zmišljaval, nimam, ne. Nimaš. Jaz poskušam živeti tako, kot sem vedno živel in tako, kot se mi je vedno zdelo, da je prav. Ampak se imaš za uspešnega, ne? Jaz sem zelo ponosen na to, kar počnem. In če pogledava recimo ja. neko tipično formulo uspeha, je talent, je znanje, je odrekanje, je recimo ustrajanje, ne, je pogum. Kaj bi ti rekel zase, katera recimo teh ali pa drugih značajskih ali pa drugih lastnosti je odločila, da si uspel postati to, kar si? Ja, ne vem, mešanica vsega. Jaz sem vedno sem imel ta talent za komunikacijo z ljudmi, vedno sem imel to željo po druženju, danes bi bil to, če bi se zdaj v poslovnem, bi bilo neko mreženje, ampak dejansko mene so vedno zelo zanimali ljudje. Jaz imam zelo rad, ko pogledam po prostoru, rad gledam obraze, rad vidim, kako se nekdo odziva na neki. To me je vedno intrigiralo, to me je vedno zanimalo. In sem tudi vedno poskušal nekako najti način, kako z nekom komunicirati, tudi če mogoče na prvo žogo nisva kompatibilni osebi, a ne?
In to je bil meni, že kot otrok, ko so mi starši govorili, da sem vedno rad z odraslimi se pogovarjal in sanjaril o nekih stvareh, ki pač niso za otroke. In se mi zdi, da je dejansko ta neka želja po raziskovanju, želja po razumevanju, po druženju z ljudmi je pripeljala do tega, da sem jaz nezavedno res veliko delal. V bistvu, ne. Nisem se nikoli loteval dela kot dela, zame je bilo to pač vedno neko raziskovanje, druženje. Jaz sem že kot najstnik sem prosil recimo razne producente pa glasbenike, če lahko hodim k njim v studio, če sem lahko samo zraven, če lahko poslušam, če lahko gledam, kako delajo komade. Pol, če me je slučajno že kdo vzel sabo s kombijem na koncert, da sem lahko šel, mi je bilo to itak noro, ampak hotel sem doživeti te stvari in sem si ves čas praktično v glavi nekaj zapisoval. Ne? In se mi zdi, da sem potem vedno poskusil to implementirati še v to, kar jaz počnem. Eno vprašanje. Prej si rekel, da imaš živ kontakt s publiko in ker sva oba na nek način odrska človeka, ko sva pred ljudmi, je zelo pomembno vprašanje koncentracije. A ti lahko pogledaš zdaj nekomu v oči in z njim komuniciraš ali imaš pred sabo amorfno množico ljudi? Ne, si sposoben se to koncentrirati, pogledaš to čedno dekle in ohraniš stik z njo, z njenimi očmi? Lahko, absolutno. Ok. Žive. Dobro, to smo posebej trenirali. Zdaj, mogoče samo o tej prelomnici z Eurovizijo, ne da bi vlekla vzporednice z tem. Vi se takrat niste dobro odrezali. Ne? In kakšen bi rekel, glej, stari, ni nam uspelo, bomo ubrali kakšne druge poti. Ne? Ampak zdaj se je takrat, celo meni, ker nimam nobenega okusa glasbenega in tako naprej, ne? Da nekaj je bilo, da nekaj je bilo v tem nastopu in vsem, da nekaj se bo zgodilo. Ne? In se je. Več kot ste pričakovali, drži? Ja, absolutno. Ja. Oziroma, ja. Ti si rekel, da ne bi nikoli več šel na Eurovizijo, da je to tekmovanje, vi ne tekmujete, vi se izpolnjujete. Ne? Ampak vendar Eurovizija vam je dala ta push, se strinjaš? Itak, ja. Kaj misliš, da je odločilo, da ste mednarodno uspešni? Ker na koncu lahko tudi ne bi ostali recimo doma. Ne? Ja, mi smo se Eurovizije resnično lotili z izključno eno vizijo in to je bilo, da se zgodi to, kar se danes dogaja. Ni se nič zgodilo po nesreč. Vložili smo praktično, bi rekel, v tistem trenutku vse finance, ves čas in vse, kar smo imeli na razpolago v ta projekt, da bo to šlo čez. Tako da dejansko so bile naše sanje, če imamo možnost priti v tujino, je to zdaj, ker tazga katapulta, kakor je Eurovizija, da te 140 ali 160 milijonov ljudi naenkrat gleda, to pač ne obstaja. Ne? In naša logika je bila taka, okay, če so tukaj ljudje, ki jim je všeč to, kar počnemo, morajo biti zunaj tudi ljudje, ki jim bo všeč to, kar počnemo. Ker vseeno... Kaj misliš, da mi je všeč? Zato, ker glasba je univerzalna. Ne? Se na koncu dneva največji hiti so bili ponovadi kakšni španski, pa Gangnam Style korejski, ki noben nima pojma, kaj govorijo, ampak smo vsi začutili to neko energijo, neko vibracijo in nas je vse pač popeljalo v to, da nam je bilo to hudo. In mi smo popolnoma verjeli v to, da je vseeno, mi pojemo v slovenščini, če bojo ljudje dojeli bolj kot ne to zgodbo, da je to neka živa glasba, da smo resnični ljudje na odru, da smo prijatelji, da obstaja neka pač kemija, energija in pol, da dodamo še mogoče malo te eksotike, da ne pojemo v razumljivem jeziku, da bi lahko bila čist lušna kombinacija in je bila. Sem nekje slišal, bravo, neko urbano legendo, da ste v slovenščini peli, ne vem, v Varšavi ali kaj, in da so vas ljudje v slovenščini spremljali. Je to res? Povsod nas spremljajo. To je ta norost. Mi smo zdaj res imeli to čast zadnji 2 leti nastopati praktično po celi Evropi in ena opcija je bila, ko se je končal Eurosong, se je začel razmišljati, ok, zdaj bomo pač igrali koncerte, bomo imeli turneje in tako. In potem se je to vse skupaj začelo organizirati in zdaj načeloma v Sloveniji, ko delamo koncerte, smo navajeni, da objaviš koncert, narediš neko začetno reklamo, nek začetni push in prodaš tisti prvi, bi rekel, najbližji publiki, ki je itak direktno dovzetna do tega, kar boš predstavil in da bojo oni to kupili. Potem se pa šele začne promocija, prodaja, ta cel cikel. No, nam se je zgodil po Eurosongu, recimo prvi koncert, ki se ga tako spomnim, da je bil, da smo ga napovedali za tujino, je bila Varšava in to je bil klub Progresija za 1800 ljudi, kar je recimo v Sloveniji, ko smo nafilali 1800, je bil to že mega uspeh, za nas smo mogli res orangarati za teh 1800 kart prodanih. In ko smo mi napovedali ta koncert,
se spomnim, da so šle karte v prodajo, recimo da ob 10 zjutraj, in ob 10:04 je bil koncert razprodan. In pa so nas klicali, da je to razprodan in da bi radi šli še en večer narediti. In mi smo bili tako, ok, in ok, smo šli še en večer in ob 10:12 je bil tudi ta koncert že razprodan. In pa se je to kar začelo ponavljati praktično po celi Evropi na vseh koncertih. In to je, bi rekel, nenaravno. To je resnično tisti evrovizijski hype in vse, kar smo delali, kulminirali v to, da bo zdaj boom naredila. In to je bil ta boom, ki se potem absolutno normalizira in je prav, da se normalizira. No, obstajala je nevarnost, da bi ljudje pač vsem prišli na koncert in 1,5 ure tam stali in čakali Carpe Diem in potem zapeli Carpe Diem in to bi bilo to. No, nam se je pa zgodilo to, da smo prišli na oder in so ljudje od začetka do konca znali vse komade na pamet, ker danes, hvala Bogu, imamo internet, vsi so si šli pogledati besedila, vsi so si prevedli besedila, se pravi so vedeli, o čem pojejo in pa so se jih kar naučili na pamet. A je to trenutek zadoščenja v tvojem lifeu? To. Absolutno. Je to pika na i, to. Priješ na oder in pojejo tvoje pesmi. Ja, jaz sem dosegel res vse, kar sem kot otrok sanjal, ni obstajala neka višja točka od tega, tako da iskreno jaz vse, kar počnem zdaj, je dobesedno sam nek bonus. Prej pri kosilu se ga vprašal, če kdaj pozabi kakšno pesem ali pa kakšen ritem, ne? In rekel, da če pozabi, potem da publiki, da poje namesto njega. Ok, to se mi zdaj kulsko. Se tako pa zdaj tebi dajem, da mi poveš, kaj si me vprašal. Skupina diha kot ene, tim si rekel, ne? Ampak ti si frontman. Prevzemaš to odgovornost nase, ti si stebr te skupine? V tistih pomenih, ko moram biti, ja, absolutno. Ja. Prej si omenil promocijo in tukaj imamo zdaj same profije na tem področju. Kdo skrbi za vašo promocijo? In v čem misliš, da je uspeh te promocije, da ste prišli tako globalno v svet? Ja, za našo promocijo skrbimo mi skupaj z našo ekipo. Noben član naše ekipe ni prišel k nam projektno. Kar pomeni, dobesedno kdorkoli je postal del te družine Joker Out, je začel iz nekega druženja ali pa iz nekega tako trenutka, da smo bili mogoče na kakšnem afterpartiju ali pa v backstageu, da smo kaj špilali in je pač prišel zraven in ga je to zaintrigiralo in smo se začeli družiti. Tudi ekipa, ki dela našo promocijo, je prišla v bistvu zraven čistko, ful dobro delate te stvari, ampak mogoče bi lahko to foro pa to foro. In potem se pač, vse vemo, se to prelevi v neko, ok, tepa, in potem 2 tedna kasneje je to neka oseba, ki ti pomaga s socialnimi mreži. Tako da danes imamo... No, sem boš rekel, da imate neprofesionalno ekipo, ki skrbi za promocijo. Ne? Absolutno imamo profesionalno ekipo, ja. Ampak pravim, da niso prišli k nam, potrkali na vrata, rekli, živijo, mi bomo za 1200 € na mesec naredili vam čist hud TikTok, ampak je bilo pač tako neko druženje, kako pa to, a bi lahko pomagal, ja. No, kaj misliš, da je ker smo pač na tem sofu, kaj misliš, da je recimo glavni element definicije uspeha promocije vaše? Naše promocije? Ja, na vaše promocije. Kaj je tisto, kar vas bilda kot skupino mednarodno? Ja, ko uspemo publiki uspešno predstaviti življenje, veselje, radost, skupnost, takrat to deluje. In to se nam tudi zelo očitno pozna na vseh nekih teh promocijskih kanalih. Takrat, ko hočemo neki promovirati, pa neki jajcace okoli vsega, ki sploh ne vemo, kaj je, pa zadeva gre mim. Medtem, ko takrat, ko nam pa rata ujeti tisto iskro, kar je v resnici ista mentaliteta, kakor pri muziki, ko dobiš tisti take, ta prav, ki te zadane, takrat pa tudi publika reagira na to. Se pravi, avtentičnost je bistvena kot pač pri vsakem poslu v promociji. Mogoče par besed o tebi. Ti si res taka markantna oseba in tudi, ker se prej nisva pogosto srečevala, imaš prezenco, ne? Ko sva se zagledala, sem jo čutil. Ne? Kakšen karakter si, Bojan? Mislim, kako bi sebe opisal? Mislim, da sem zardel malo, iskreno. Kakšen karakter sem? Mislim, to je nekaj v naši familiji, ker prej mi je moj sin poslal mesečne in pozdravim Bojana, pa je dal zdraven srček. Ne? Sorry. No, skratka, kaj bi zase rekel? Kakšen karakter si? Si odprt in tako naprej. Ampak je kakšna taka značilnost, ki je ne poznamo, razen tega utesnjenosti, to ne bi pričakoval, ampak... To je ena stvar, ki sem si jo iskreno vedno ful želel in to je, da bi imel neko tako močno noto misterioznosti. Misterioznosti? Ja, misterioznosti, ne. Tako... Da bi se vsi spraševali, kdo je Bojan. Ja.
Jaz sem pa pač vedno res bil odprta knjiga. Ne, in, tako načeloma, ko si v rock'n'rollu ali karkoli že je to, kar mi počnemo, vsake tok te vsem prime, da bi bil pač tist, kao ne. Oh yeah. Ne vem, ko pride Tomi Meglič v sobo, je pač tako neka črna senca pride in je hudo, ne, Tomi Meglič je tukaj. Jaz pa pač tako koraka, juhu, živa, kako ste? In je malo drugače, ampak mogel sem se tega navaditi. Lej, danes sem se recimo cel v črno oblekel, da bi mogoče malo dodal k temu. Prej sem ti rekel, da imam pri tebi vtis, da si ena taka mešanica identitet. Ne? Rojen si v eni državi, živiš v drugi, skratka delaš v tretji. To je po svoje naporno ali doživljaš to kot neko bogatstvo, te izpolnjuje, spet da uporabim to besedo? Nikoli nismo bili potniška družina, se pravi, nismo bili neki silni počitnikarji po ne vem katerih celinah pa to. Tako da dejansko skozi življenje nekaj malo po Evropi sem sicer potoval, ampak nič bajnega, ne. Tako da dejansko vse to, kar se je zgodilo od Eurosonga naprej, je bila kar velika sprememba zame in sem je v resnici zelo vesel, ker mi je bilo lepo odkrivati nove kraje, nove ljudi, nove okuse in vonje in tako naprej. V nekem trenutku ti postane malo stresno, da ne moreš imeti zares nobene take rutine močne. Naprimer, rad bi začel telovaditi in zdaj kot nekdo, ki se itak ne more spraviti telovaditi, si rečeš, ok, bom vzel karto za fitness in bom začel hoditi v fitness. Ne? Ampak pa če se vzamem karto za fitness, v ponedeljek, torek grem v fitness, v sredo moram iti v Beograd, se pravi od srede do petka itak ne grem v fitness, pa sem tam v Beogradu jedel tisto meso, mi na pamet ne pade do naslednjega četrtka, da bi šel v fitness. Pridem v četrtek se mi ne da, v petek moram že nekam iti, v glavnem tisti fitness pade v vodo, čez en mesec me spet prime, da bi bilo čisto hudo, če bi začel hoditi v fitness, pa se razžalostim, ker vem, da... Kaj se? Razžalostiš? Razžalostim se, dobesedno, doma sem to pomaga. Ja, mislim, doma sem, si rečem, evo, jutri pa grem, ne, jutri spet ne moram iti, pojutrišnjem tudi ne. V glavnem take neke stvari, ne, poleg tega fitnessa je milijon enih takih stvari, ki bi si jih človek želel, ki so pač normalen del vsak dan. Ampak čemu se pa ti res moraš odrekati, ker v fitness bi lahko hodil, če bi hotel, ampak... Pa se... Mislim, čemu se res moraš odreči? Ampak se ti pravim, jaz sem načeloma... Veš, da bomo mi navadni smrtniki rekli, evo, tudi on se more... Ja, to je mogoče malo narobe, zdaj ful neki navdih, ljudje gledajo in tako Bojan Cvetičan ima največji problem, ker ne more iti v fitness. To je malo... Ampak, lej, ta fitness predstavlja marsikaj v življenju, ne? To te boli ta fitness. Ne, čemu se moraš odrekati tako, da bi ti veliko pomenil, pa da bi te morda celo hajpal, pa ne moreš, ker preprosto imaš tak urnik, imaš tak life, ne? Evo, recimo druženje s prijatelji oziroma z bližnjimi ljudmi, z družino, s prijatelji. V bistvu se s tistimi, ki smo si najbližji, najmanj vidimo. Nekako. Vse veste, da tisti ta pravi prijatelji, v bistvu, če jih ne vidiš 2 dni ali pa 2 leti, je na koncu, ko se vidiš, je isto, kot da ste se videli včeraj, ne? Ampak nažalost pol tudi kar odlašaš to na jutri, ker itak sva se videla včeraj skozi v glavi. Ampak dejansko za ta neka prava prijateljstva si moraš prav plansko vzeti čas. In to je nekaj, kar trpi tako iz... Ok, ampak in to je sestavni del tvojega življenja. Vem, da ne bova šla v zasebnost, tako so se dogovorili, ampak ti si tudi zaljubljen in ima ta neko zvezo, to trpi. Če je ljubezen, absolutno to trpi. Pa si predstavljaš, ker boš to delo verjetno nekaj časa, da utegne pol tudi kasneje družina plačati to ceno? Razmišljaš kaj o tem? Ful razmišljam o tem, ja. Jaz načeloma bi si zelo želel do tega trenutka, ko bo prišlo do nekega družinskega življenja, bi bil zelo vesel, če bi uspel urediti to življenje na tak način, da sem lahko čim več prisoten. Oziroma ne tako, čim manj odsoten, ne čim več prisoten. To koncertiranje, rock'n'roll, ne vem kaj vse, ne bi se rečal tega na dolgi rok v smislu zdaj pri 32, ko mi čakam, da se bom usedel na avtobus za 1 mesec pa pol pa šel. To definitivno tega ne bi rad počel. Ampak takole neki petek, sobota pa čez teden lepo iti v studio pa delati, tako kot pač vsi normalni ljudje, ki imajo svoj delovnik. Nekaj tasga si iskreno predstavljam. Jaz upam, da bo to dosegljivo, ampak sem precej prepričan, da kakor sem si do zdaj nekako vodil stvari v življenju v tej smeri, da mi je bilo kakor se le da udobno, bom vse naredil, da bo temu tako. Ti si tudi igralec?
Koliko desetletij boš igral v srednješolca? Igralec, koliko desetletij bom še igral? Ja, ne vem, dokler mi bojo pobarvali ta siv las in rekel, da je v redu. Pa rad igraš? Rad igram, ja. Te pa ne bi potegnila ta kariera bolj kot glasbena? Ne, absolutno ne. Jaz sem v srednji šoli veliko razmišljal o tem, da bi se vpisal na GRFT, ampak sem se potem odločil na eni predstavi, ki sem jo igral v drugem letniku srednje šole. Sem se odločil, da ne bom šel za igralca, zaradi tega, ker je bil en fant, ki je igral mojega brata dvojčka v tej predstavi, v moji glavi za 10 klas boljši od mene in tako v njemu sem videl tisto, kar si jaz predstavljam kot igralec in potem sem rekel, ok, ne, jaz nisem za igralca, bom se jaz držal muzike, to je za ljudi, kot je on. Ampak vseeno skočiš na klapo in... Nisem tega nikoli obžaloval, ampak sem pa zelo vesel, da mi ta izpostavljenost in prisotnost v medijskem prostoru dovoljuje, da me recimo za kakšne take vloge pokličejo, da lahko uletim kot nek naturšček oziroma pač nekdo brez opravljenega šolanja za igralca. Sem zelo vesel tega, da lahko kaj naredim. A imaš kakšen najljubši film, da bomo videli še tvoj okus filmski? Moj najljubši film? Ja. Reči čedno dekle. Čedno dekle? Reči čedno dekle. Čedno dekle. Ali pa Boter. Boter ti je všeč? Boter mi je zelo všeč. Dobro, tukaj so spet na istem. A veš, da bi rekel mogoče tako, da mi je zdaj v glavo padel vsakeč, ko sem razmislil, to je moj najljubši film, ne, da je nekaj božga, ne, to je moj najljubši film, Gladiator. Res, ali kaj? Ne vem, sej vem. Okay, kaj pa vem, tista scena na začetku s poljem me vsakeč tako zadane. Lej. Are you not entertained? Ne, sej, ti lahko tudi, lej, če bi zdaj ti vstal in zapel nekaj, je to prvič, kar se je zgodilo na odru. A bi bil za to, da nekaj? Nekaj, da zapojem? Ja, nekaj, vstaneš, režija, a se bo njega slišal na ta mikrofon, če zapoje neki publiki? Ja. Ladies and gentlemen, Bojan Svetičanin. Oprosti, stari. Ja, marsikaj smo se pogovarjali, tega se pa nisva. Vem, oprosti. Iskreno ne vem, kaj bi vam zapel, ampak glede na čase, v katerih živimo in glede na počutje, v katerem sem, bi mogoče dobro, da zapojemo Karneval oziroma Novi val. To je pesem, ki v bistvu govori o tem, da smo, upam, da vsi del neke generacije ljubezni in upanja in da gradimo na tem, da bo ta svet lepši in boljši z vsakim novim dnem, čeprav temu ne kaže prav dobro tako. Ne vem, a zna slučajno kdo besedilo? Da ve, da zna, ali odvigne roko, če zna kdo besedilo. Ok, super, nekaj vas je. Pa dajte prosim pa z mano. Vabljeni vsi na karneval, da se odrinemo od tal, generacija ljubezni, upanja, novi val. Delajmo napake, čisto iz vsake, izpira se zlato. Vabljeni vsi na Bravo. Hvala. No, pa gremo zdaj! Okay. Koliko je improvizacije v vaših nastopih? Ja, tok. No, koliko je res? Mislim, koliko se dovolite, da, a veš, probate, greste ven iz cone obdobja in bo kar bo. Se zabavate, res da se zabavate. In publika se z vami. Koliko je tega? Ja, bi rekel, da zdaj v samem komadu itak je interpretacija vsakeč malo drugačna, ker težko odigraš vedno isto. Odvisno od tega, koliko nas zanese, včasih se zgodi kakšna magija, včasih pozabiš kakšno besedo, pa se pa to prelevi v čist nekaj drugega. Recimo Tomi Meglič ima znan, če bi imela denar in vse za to, fakt pozabil sem, kaj delam. To je bilo res dobro, ne? Tako da neki taki momenti, ki si jih pa zmeraj zapomniš. Ampak bi rekel, da je cel ta koncert, če ga jemljemo kot predstava, je noter velike improvizacije. V samem igranju, kaj pa vem, 20% splošni ravni. Včasih malo več, včasih malo manj. Ampak ne bi pa rekel, mi nismo zdaj nek band, ki ful improvizira. To skoraj vsakega gosta vprašam.
jaz ne poznam nekoga, ki je zelo uspešen, da ni v svoji karieri enkrat podrsal zelo po tleh. In je bilo vse zelo dvomljivo, ali bo šlo sploh še kdaj gor. Kdaj se je to pri tebi zgodilo? Kaj se je zgodilo, da si zašel v težave, take in drugačne? Je bil kakšen tak že trenutek, če ne bo še prišel? Ne? Ja, bo še moral priti, po mojem. Čestitke. Ja, hvala. Ja. Ker ravno danes sem imel zjutraj na gospodarski zbornici podjetnike, male, srednješolce, pa sem jim rekel, da se ne bojijo neuspeha. Bo prišel in takrat nekako morajo zdržati to in ustrajati naprej, če verjamemo v to, kar delajo. No, ampak vam gre v redu in glej, ti si statistična napaka. Ne? Mislim, ne, se ne me narobe razumeti. Absolutno se je nam, tako kot sem prej rekel, po Eurosongu se je zgodila taka eksplozija, ki jo je praktično nemogoče vzdrževati. Ker vse in to, da pojemo v slovenščini, na dolgi rok pa ima svoje meje. Mi smo takrat z Eurosongom prišli do neke publike, ki je bila dovzetna do tega in je bilo to hudo in so začutili to zgodbo, ampak zdaj ti v tuje govoreče države boš pa težko na novo, zdaj brez vsega tistega zajemal nove in nove ljudi, ki bojo k temu pristopili. Tako da, če se gremo nekemu drsanju tal, absolutno smo že zdaj veliko nižji, kot smo bili po tej neki, bi rekel, popularnosti vse splošni ali pa kaj tazga. No, dobro, to so nianse v uspehu, da bi pa prišlo do neke krize, tega še niste izkusili. Se bo še čas. Ja. Tako proti koncu, zdaj malo nam povej za prihodnost, za načrte. Kam gledaš? Ja, na začetku se mi zdi najbolj pomembna stopnica naslednje leto 10. obletnica skupine. To neka žurka vrhunska. Ja, delali bomo eno res veliko žurko. In bo v bistvu, ne vem, koliko smem povedati, ampak dajmo reči, da lahko pač povem, kar mi pada na pamet. Ker kdo mi pa kaj bo. Wow. Na tabo je samo še sinje nebo. Res? Ne vem, kje sem že to slišal. Rock and roll. Ja. 10. obletnico imamo in bomo dejansko prvič delali svoj avtorski koncert pod zvezdami, se pravi, da bo nek tak dogodek, ki ne bo v zaprtem prostoru. Upamo na največji koncert do zdaj, kar smo ga imeli. V Ljubljani se bo odvil, na vsem poznani lokaciji. Oprosti, sem tebe slišal govoriti, da ni enako igrati v zaprtem ali v odprtem prostoru, ker so neke vibracije, energija. Dvomam, da si mene slišal. Ne, sorry. Lahko pa se spustiva v to temo. Lej, a je razlika ali ne, če igraš na odprtem? Ja. Je, absolutno. Pač v zaprtem prostoru vse skupaj nekako odmeva, zvok se že po fizikalnih zakonitostih vrača nazaj, tako da mogoče malo bolj čutiš tudi te tresljaje, pa to na odprtem se to vse razprši. Ampak ima vse svoj čar. Zdaj, če je ful veliko ljudi na odprtem, je to ful lepo, oziroma če si v nekem akustičnem ambientu, bi bilo tole recimo danes krasno, če si predstavljamo, da ni okoli nas tega prostora. Ampak po drugi strani, ko je pa recimo vse skupaj zapakiran v nek klub, pa je vse skupaj mal prešvican, pa zamegljen, je to za en rock koncert zame kar nezamenljiva lokacija tudi, ne. Tako da če zunaj veliko ljudi. Zdaj še enkrat pogled v prihodnost. Ostanete pri tem bendu, ostanete pri tej zvrsti približno, jo boste razvijali. Kakšna prelomnica, ki jo načrtujete? Par novih članov, harmoniko mogoče malo vpletemo. No, prej sem te vprašal, če poslušaš tudi narodno zabavno glasbo in si rekel, da je ne ugasneš, če jo slišiš, ne? Ja. Ja. Kaj pa ti je drugače od glasbe všeč, recimo, tako da prisluhneš, da te inspirira, da ni tvoja glasba, ne? A tvojo glasbo poslušaš? Ja. Pravzaprav ne. Vsaj ne nekaj časa po izidu, zaradi tega, ker ko delaš svojo muziko, se še praktično, ne vem koliko časa, ampak recimo, da v bližnji prihodnosti po izidu ves čas poslušaš tisto, kar si delal in slišiš napake, ne poslušaš sploh komada, slišiš boben, slišiš kitaro, slišiš, kako si takrat zamislil. Pa če slišiš recimo po 2-3 letih komad za nazaj, ki ga vmes nisi, te pa dejansko zadane kot nekaj neobremenjenega, nekaj novega in to imam rad, če se mi zgodi, da slišim svoj komad, ki ga recimo 2 leti sploh nisem, obožujem ta feeling, ampak si pa ne zarolam svoje glasbe. Drugač pa poslušam iskreno vse žanre, pa bi se
po mojem, da lih vse žanre, ampak 99% stvari, ki mi jih boš dal, je lahko žanrsko neopredeljenih. Tudi v moji playlisti je vse od harmonike do metala, do tehno glasbe, do repa, vse. Če bi mogel zbrati kraj, kjer bi zdaj šel recimo nastopati danes zvečer, pa ni to zdaj Portorož, recimo kam bi šel, pred kjero publiko, kjer prostor, recimo danes, ob teh čustvih, ki jih imaš zdaj. Danes bi nastopal, ne vem, tam v Kopru ob morju, če ne smeva biti v Portorožu. Okay. Iskreno, v Kopru so ful dobri koncerti vedno za nas bili. Ne vem zakaj, dobra publika, dobro vzdušje, morje. Prej sem rekel, da si spreten poslovnež, gotovo nekaj je v tem, ne, da ta projekt tako živi in tako dobro živi. Ne. Imaš glede recimo tega poslovnega imperija, vidimo, da nekateri slavni glasbeniki ne si ustvarjajo prave finančne imperije. Ne. Imaš glede tega kakšno? Ja, ful. Ne, kaj ti ni všeč pri tem? Ne, recimo Taylor Swift. Bilo bi mi ful všeč, ampak ne vem, koliko je realistično, da si tukaj glasbenik ustvari imperij. Vsaj ne pri 26 letih. Dobro, ampak v prihodnje se ti ne zdi, da bi ob vseh referencah, ki jih imaš, da bi mogoče tudi tukaj naredil nek preboj, da bi bil res nekdo, ki bi to... Sej, nekateri bendi, no, ali pa Magnifico in ti, sej so se kar uveljavili v tujini. Ne. Če pozabimo nekatere druge bende iz preteklosti, ki so bili pa res, recimo Avsenika, ki smo preomenjali. Avseniki so bili vrhunski. Ne. Čak, jaz zdaj govoril o finančnem imperiju? Ja, o finančnem imperiju. V glasbeni je jasno, da bo. Ne. Ampak rekel sem, referiram na to, da so te opisali kot zelo spretnega poslovneža. Ali imaš v mislih tudi to zgradbo? Jaz bi zelo rad prišel do te točke, ko bom v svoji glavi popolnoma neobremenjeno lahko živel iz dneva v dan in ne razmišljal o tem, kaj bo jutri. Nisem imel nikoli nekih teženj po pretiranih imperijih. Se mi zdi, da nisem bil vzgojen v tej smeri. Absolutno imam rad kdaj pa kdaj kakšen lep avto ali pa lepo uro, lepo obleko. Ni pa to nekaj, kar bi me vodil čez vsak dan in privlačil mojo pozornost 24/7. Tako da, če bom lahko poskrbel za to, da bojo moji otroci, pa upam, da bodoča žena živeli oziroma odraščali in živeli tako, kot sem jaz, imel možnost, bom več kot izpopolnjen. Bojan bi zase rekel, da si srečen človek. Ja. Kako čutiš to srečo? Hvala. Tudi vi ste del te sreče. Ne vem, kako je pri tebi, jaz imam neki ritual, ki se zahvalim za to, da se imam za srečnega človeka. Imaš kakšen ritualček glede tega, ali nisi človek, ki bi bil recimo, vraževeren ali kaj takega? Sem vraževeren, ampak nimam pa tega rituala, bom pa definitivno ga zdaj upeljal. Imaš kakšen tatu? Imam. Dobro, jaz imam delfinčka, sam poleti. Zaradi otrok sem ga imel, ki sem učitelj plavanja. Gospe in gospodje, jaz upam, da so se imeli lepo 3/4 ure za nami, mi dva z Bojanom sva uživala, upam, da vi tudi. Ta njegov nastop je bil brezplačen. Gospe in gospodje, Bojan Cvetičanin. Najlepša hvala. Hvala. Si užival.